Ugante, kdo je nazaj? Mi dva. Ja, pa inflacija, pa jesen, pa en nov Ford tukaj za nama. Kaj je tole? To je Mustang z V8 motorjem, bencinar. Ne, res je Mustang, ampak ni z V8 motorjem. Mogoče je pravzaprav lih zato, nekateri pravijo, da to ni ta pravi Mustang, ampak zato smo mi danes na tele predstavitvi, da ga tako prvič spoznava, da vidva, kaj se tukaj sploh gre pri temu novemu Mustangu. Kaj pa če izda, da ni navaden Mustang, poleg seveda tega ekstra izgleda, je tudi to, da nima klasične točilne odprtine, ampak ima tukaj priključek za polnjenje. In temu Mustangu se reče Mach E, ima pa še en fin bombonč, ki se pravi, da ima štirikolesni pohon. Zdaj pa mislim, da smo že to globoko v elektrifikaciji, da v bistvu nima pomena, da se vsak video še prerekamo, kaj zdaj s to elektriko, zakaj grejo vsi navadni avti stran, ampak se bomo preprost samo posvetili avtu. Mustang pri Fordu že od nekdaj vela za tistega paradnega konja, za udobnega potovalnega GT-ja, s kančkom športnosti, pa seveda ogromnim srcem. In tudi pri temu je Ford Performance oddelek poskušal priti čim bližje tiste misije, kaj jo imajo vedno. Da te navduši, že ko ga pogledaš, pa da te še bolj navduši, takrat, ko ga voziš. Zdaj, od samih voznih lastnosti danes ne bova prav veliko govorila, ker bi si želela z njim preživeti več cajta in verjamela, da bo pač tudi za to ta prav trenutek. Zdaj si pa na hitro pogledamo zunanjost oziroma tiste ključne dele, ki ga naredijo res poseben. Prvo, kar seka najbolj ven pri tem Mustang Mach-E, je zapolnjena maska zaradi zmanjšanih potreb po hlajenju, kar pač doda boljše aerodinamičnosti. Pol okrog te maske vidimo tako črno linijo, ki malce spominja na podku. Spode pod to masko pa so v bistvu hladilne reže, kadar pač je treba, da se ti sistem hladi, se ti odprejo. Za tale paket opreme, se pravi premium, so značilne tudi LED matrične luči, večja platišča, rdeče bremze, verjetno tudi malo večje bremze in pa tele črne kontrastne obrobe po celem avtu, ki se nadaljujejo potem tudi na strehi pa z ogledali. Da nadaljujem tole zgodbo do barne kombinacije, tale črna streha poudar, da se pač tale kupejevska linija pri tem Mustangu še zmeri ohran in vid. Na zadnjem delu ima te značilne Mustangove luči, spodno mehlenko, pa tale sijaj črna plastika naredi reč tak športen pridih, kar pa je pri dobu tale Mustang, ki je večji prtlažni prostor, nima pa več zvočne kulise, ampak dajmo pa čakati, vidimo, če so se pri Fordu kaj odkupili za tole. Pa še lih malo pridih Amerike, tale oranžni cevnik. Imamo pa neko posebnost tudi tukaj pri odpiranju. Tistih klasičnih kljuk tukaj na karoseriji ni več, tukaj imamo samo en tak ušesek in pa seveda gumb za odpiranje vrat. Tukaj pa je zdaj tudi takale številčna ključavnica, s katero si potem nastavite pin za odpiranje in potem praktično ne rabite nič več ključa, lahko imate tudi samo telefon ali pa tole, se pravi, da si tukaj vtipkate svojo pin kodo in se vam avto odklene. Zdaj pa pojmo pogledati noter. Prva stvar, ne vem, če že vidite z tega kota, tale črna streha ni samo črna streha, ampak je celotna panoramska streha, temu jaz rečem prav panoramsko okno v svet, ker je res ogromna. Zdaj pa, če Ford prej ni vedel, kako mene razveseliti, pač takole me razveseliš, da daš noter en ogromen, ogromen zaslon, na katerem so vse informacije. Res, da je zdaj vse digitalno, ampak jaz mislim, da v kakšnem mesecu uporabe se navadite, da tudi ne rabite več gledati na zaslon, pa tudi na slepo, kaj potipkate. Tukaj je tudi ful lepo, zato ker zdaj ni več tistega klasičnega menjalnika in je ta prostor porabljen za odlagalne površine, pa seveda tale krožen gumb za prestavljanje naprej nazaj, pa seveda razne funkcije. Ful lepo je tudi oblazinjanje. Tukaj imamo tako blago, pa potem seveda kombinacija tega umetnega karbona, rdečih šivov, pa še perforiranega usnja. Tale v tem primeru je celotno v usnju, nekaj je perforiranega, nekaj ne, pa seveda tudi kontrastni šivi po celoti, tudi na volanu. Drugač pa nasploh, pač tukaj gre sicer za malo bolj športno izvedenko in je vse v črni barvi, tako da na pogled zgleda malo bolj utesnjeno, kar je tudi prav. Ampak prostornost v tej kabini je pa neprimerljiva s tistim navadnim Mustangom, ker je avto pač seveda malo višji, malo bolj napihnen in pač nasploh zaradi drugačnih delov pri pač električnih avtih lahko ogromno enega prostora izkoristijo za druge stvari. Tukaj imamo seveda tudi nov volan. Povsod, kakor ste že videli in zune in znotraj, ne vidimo niti ene Fordove značke, ampak so vse od Mustanga seveda, pa tukaj imamo tudi seveda tale podolgovat zaslon, ki je v bistvu nekak malo večji potovalni računalnik in nam nudi čisto vse pomembne informacije, kar se tiče voznika. Prej nismo čisto nič povedali, o kakšnih opcijah oziroma paketih pri tem Mach-E-ju sploh govorimo. Se pravi, imamo osnovnega, to je Mach-E, pol je naslednji premium, pa je pa še tist najmočnejši, pa najbolj bohat paket opreme, ta pa GT. In če gledamo tak recimo o moči, če lih malo na hitro rečemo, se pravi,
osnovni Mahe, ki ima na zadnji pohon, ima od 269 konjskih moči do GT, ta pa čist najvišji, ki ima 487 konjskih moči. Ok, prej sem rekel, da ima pač zadnji pohon, lahko ima pa tudi štirikolesni pohon in recimo tale Nain, kaj je premium, ima štirikolesni pohon, pa tudi on GT ima štirikolesni pohon tukaj, tako da tale Mood se prenese na štirikolesa, pač fantastično, pospeški električnih avtov, nama se bliže zmeri fully všeč. Tale Mustang ima tudi tri vozne profile, se pravi Whisper, Active pa Untamed. Prvi Whisper se lahko predstavljate, da je pač full tih, se sliši v bistvu tudi zvok elektromotorja. Active lih malo doda glasnosti, pa imate pa še Untamed, ki pač ti da občutek, da kot da nisi v električnem avtu, se pač res sliši lep zvok, tako brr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 
avta, pa še ambientalno osvetlitev. Do vseh je pa odvisno od konfiguracije avta, ki si ga zberete, se pravi od moči baterije, elektromotorja, pogona in pride recimo tam od 440 preloženih kilometrov do 600. To je pa že kar lepa cifra. Imate pa na voljo dve velikosti baterije oziroma dve različni kapaciteti, pa bom jaz kar prebral, da se ne zmotam, ker je Primož ful boljši v teh številkah kakor jaz. Na voljo imate se pravi 75,7 kWh ali pa 98,7 kWh. Pa seveda odvisno, tako kaj je rekel. Če zberete še štirikolesni pogon, se doseg seveda malo zniža, pa če vzamete še ta najmočnejši GT motor, se tudi doseg malo zniža, zato ker seveda pač zmogljivost porabi malo več baterije. Tist za long range pa res doseže že čez 600 km, kar je pa res zavidljiva številka. Evo, pa tako, da ne bote rekli, tle vam pokaževa še tega GT-ja, ki je tako res malo bolj nabrič. Še večje bremze, Brembo. Še večja platišča, ja, Bremboti, prav Bremboti, pa seveda tale sprednja maska. Gremo to malo bližje pogledati. Evo, pri GT-ju dobite tako malo drugačno sprednjo masko z drugačnim vzorcem. Drugače pa Primož, tle sva še nekaj pozabila pokazati. Ja, tam ima še prtlažnik z 81 mm prostora in noto lahko spraviš se prav kable, pa še kaj drugega. Pa še kaj drugega, ja. Tako da evo, v bistvu je res tak en orang potovalnik rato tale Mustang Mach-E. To je to, jaz upam, da ga čim prej dobiva na test, da ga zares sprobava. Ja. Najbolj bi bilo GT-ja, ja. Tako da, to je to, se vidimo v naslednjem.